Moje ime je Teja. Jaz pa sem Jakob in sva ekipa Chicory Time. Chicory Time je naraven, hranljiv, cikori napitek z dodanimi okusi. Izkušnja je bila res neprecenljiva. Veliko sva se naučila, veliko sva v bistvu sama sebi dokazala, da sva dejansko sposobna nekaj narediti, v tok kratkem času dejansko potem tudi res dokončno razviti izdelek. Ekipo Karmaline predstavljajo Jerca, Meta in pa Nika. Imamo tudi simpatično tradicijo, da se za rojstni dan zberemo na tako imenovanem tortičnem dnevu, ter se skupaj posvetkamo. Na enem od teh dni je Meta pripravila karamelno torto, ki je bila božanskega okusa, ampak ni izgledala lih najbolj estetsko. In takrat smo se začele pogovarjati v bistvu o pripravi nekih vnaprej pripravljenih karamelnih namazov. Danes smo predstavile sladko karamelo, slano karamelo, arašidovo karamelo ter pa čoko karamelo z mandlji. Samo tekmovanje nam je predstavljalo izziv, v bistvu nas je pripeljalo tudi do tega dela, da smo izdelek pripravljali do konca, da smo ga standardizirale in poenotile. Mi smo Pinja. Na tekmovanje Eko Trofelija smo se prijavile predvsem zaradi tega, ker smo želeli naše teoretično znanje, pa tudi zelo veliko inovativnih idej spraviti v realnost. Pinja vam predstavlja serijo fermentiranih mlečnih izdelkov iz pinjenca s podloženim sadjem, dodanimi misli in skrbno izbranimi vitamini in minerali. Naučile smo se predvsem veliko vztrajnosti in potrpljenja. Tako dela z ostalimi in tudi kako komunicirati z našimi partnerji. Nam se zdi to ena taka odlična izkušnja in neka odskočna deska za prihodnje. Naša ekipa se stoji iz 5 članov, Elvine, Pije, Valentine, Aljaža in mene, Julije. Produktu je ime Sprinklovinja. Gre se za miks besed sprinkle in pa Slovenija, ker je naš produkt posip v okusu slovenske kulturne oziroma gastronomske dediščine. Prijavili smo se na tekmovanje, ker to vidimo kot enkratno priložnost, da razvijamo naše podjetniške sposobnosti. Naučili smo se pa pravzaprav neko sodelovanje v ekipi, ker je res veliko odgovornosti pri razvoju izdelka in pa tudi, da pravzaprav mladi lahko veliko dosežemo skupnimi močmi. Smo ekipa Healthy Minds. Naša misija je bila ustvariti zelenjavni prigrizek ter predstaviti zelenjavo na nek nov način, ki je zabaven in okusen. Ustvarile smo produkt Veggie Bombs. To so pečene zelenjavne kroglice v 3 okusih. Za sodelovanje na tekmovanju Eko Trofelija smo se odločile, zato ker smo želele pokazati našo ustvarjalnost ter ustvariti nekaj novega in biti kreativne. Z samim tekmovanjem smo zelo zadovoljne, saj smo izdelek odlično predstavile. Za nami je 13. Eko Trofelija Slovenija. Imeli smo čast poslušati 5 res izjemnih predstavitev novih živilskih izdelkov. 5-članska komisija je imela kar težko delo, da se je sprehodila skozi vsa dejstva, ki so jih navedli študenti. In mislim, da smo imeli kar en taki lepi živilski dan. Dejstvo je, da so ekipe pokazale marsikaj novega. Videlo se je tudi, da so dobro sodelovali med seboj, si izmenjevali vloge in res nas popeljali skozi to kreacijo živilskega izdelka. Kako zdaj naprej? Seveda razglasitev bo tisti kamenček v mozaiku, ki zaključuje slovenski del Eko Trofelije. Seveda pa to še ni vse, kajti slovenska zmagovalna ekipa gre naprej na evropsko tekmovanje Eko Trofelija Europe, ki se bo letos odvijalo, upamo, v Nemčiji na največjem kmetijsko-živilskem sejmu Anuga, tako da jih čaka še kar nekaj dela, da bo ta projekt, ki so si ga zadali, zaključen. Vsem skupaj želimo res, da se jim te sanje udejanjijo, da v bistvu lahko razmišljajo tudi o tem, da izdelek postavijo nekam
najrajši na trgovinske police seveda, in da jim zaželimo na njihovi, strokovni poti res kar se da največ veselja in pa tudi uspehov.